Dobrodošli na naši drugi delavnici, našem drugem srečanju v sklopu Kultura pred inkubatorjem. Gre za sklop 12 delavnic, izvajali bomo do konca avgusta 2014. V sklopu projekta Kulturni inkubator narodne skupnosti narodov nekdanje Jugoslavije v obalno-kraški regiji. Tako, danes imamo dve gosti. Gani Medšala bo začela iz kulturnega društva Slovenske Istre Ilirija. Bomo potem se predstavila. Yeah. Tako. Potem pa bo sledila predstavitev Danijele Butič iz Bošnjaške kulturne zveze Slovenije. Tako, zdaj, potekalo bo takole. Najprej boste predstavili, zdaj, če želite kaj vprašati, me prosim, načelno pa na koncu bo diskusija ali pa kakšno vprašanje. Tako, zdaj še nekaj formalnosti, prosim, malo pozornosti, bom dala na okolje prezenčno listo. Tisti, ki se niste še, se podpišite. Tisti, ki ste danes prvič na tej delavnici, bi prosila tudi, da izpolnite anketo. Zdaj, predavateljicam ni treba. Tako. Kar povrsti. Okay, tukaj imamo pa še nekaj promocijskega materijala, če želite si ga kar vzamite, na mapca, kemik. In imamo pa tudi promocijski material za usposabljanje v sklopu tega projekta v kulturnem menedžmentu in multimedijskem ustvarjanju. Notri lahko si preberete kurikulum pa nekaj o predavateljih. Tukaj bom postila in si boste vzeli. No, hvala. Lepo pozdravljeni. Kot je že Mirna povedala, jaz sem Gani Medšala, prihajam iz Ljubljane sicer, sodelovka kulturnih društev, albanskih kulturnih društev, tesna sodelovka oziroma tudi svetovalka in članica kulturnega društva Ilirija na Primorskem. Zakaj smo pač izbrali kulturno društvo Ilirija? Predvsem zaradi tega, ker pokriva primorski konec. In tudi zaradi tega, ker to, ta predavanje, če sem jaz prav razumela, je tudi pač opis dobre prakse, a ne? Primer dobrih praks. Jaz sem seznanjena z vsemi kulturnimi društvi in moram priznati, da je kulturno društvo Ilirija daleč najbolj organizirano društvo. Delajo, se pravi, dobro, voljno vsi, nič ni, to se mora, ampak kadar je treba, pač vsi zagrabijo za vse in se organizirajo dogodki in tako naprej. O dogodkih in ostalih rečeh bomo govorili v nadaljevanju. Ops. Se pravi o nas, o samo društvo. Kulturno društvo Ilirija je bilo ustanovljeno leta 1998, sedežem v Izoli, kjer je pač še vedno ima svoje prostore in deluje na območju Slovenske Istre oziroma Primorske. Članstvo in financiranje. Zapravo, zdaj problem teh društev je predvsem je financiranje, način financiranja. Zakaj mi nismo izkoristili, to pričakujem tudi verjetno kot repliko oziroma vprašanje z vaše strani, zakaj do sedaj nismo izkoristili vire financiranja takšne ali drugačne, če so. Predvsem je bilo pomankanje časa in posledično tega tudi mogoče nezadostno zavešanje v zvezi s načini financiranja. Nismo se dovolj poglobili v to, pa do sprejema deklaracije v februarju 2011 pač niti nismo bili najbolj seznanjeni z vsemi možnostmi financiranja. Članstvo društva je bolj solidarno, mislim, simbolično. Pač kdorkoli želi, je minimalni znesek, 2 evra letni znesek, ne letna članarina. To je, kot sem že rekla, bolj simbolično. Ne. V okviru društva deluje naslednje sekcije, sicer literarna, glasbena, dramska, športna, informativna, pa še kakšna bi se našla. Govorili bomo o teh, ki so najbolj aktivne.
Se pravi, literarna sekcija obsega tako kot vsaka literarna sekcija ali pa krožek, kakorkoli organizacija, prav, se pravi, branje proz in poezij naših članov. Predstavitve knjig in prevodov knjig, predvsem imamo tudi kar nekaj prevodov knjig iz slovenščine v albanščino in obratno. Predstavitev pesniških zbirk, slikarske razstave in druge različne dogodke, ki se odvijajo v okviru društve ali pa na kateri smo vabljeni kot gostje. Zdaj jaz v tej predstavitvi imam tudi kar nekaj slik, ker se mi zdi, da tako najlažje tudi razumete pa samo delovanje društva, delovanje samega društva. Tukaj imamo en primer, kjer je bilo 17. maja 2012 v knjižnici v Piranu pač predstavitev prevoda knjige Ulica Svobode, avtorja Franja Frančiča, prevedel je pa gospod Nasar Krasniči. V tem dogodku smo bili pač predstavljeni tudi člani, predstavniki društva. Med drugim iz naše strani smo imeli tudi sopranistko, študentko v Ljubljanski univerzi, Akademski univerzi v Ljubljani, Arta Jašari, in Kaval je tudi naš redni član oziroma gost, ki je na vsakem našem dogodku, Dino Mortezani, to je ta gospod, ki ga boste videli še na naslednjih slikah. To sta ta dva. Gospod Franjo, pisatelj, pa še en študent, ki pač igra v klavir. To smo imeli predstavitev avtorja in prevajalca. Zanimanje za knjigo je bilo kar precej, tako kot vidite, naš predsednik oziroma predsednik našega društva, ki je prisoten, gospod Ahmeti, ter prevajalec Krasniči, pa gospe oziroma gospodi, ki so se zanimali. Poleg literarne imamo tudi športno sekcijo, ki je najbolj aktiven oziroma najbolj uspešni za omembe vredni je mali nogomet. Nogometno moštvo oziroma ekipa Ilirija, zadnje dve leti je bila na samem vrhu v vrhu lestvice med občinske lige Koper. V zadnji sezoni v maju 2013 so pač zdrsnili na drugo mesto, ampak še vedno precej zadovoljni z rezultatom, z izidom. To je pač seznam tekem, prvi za enkrat, ko so bili še prvi fantje, pa drugi. Ne? To je Edison Gold, mala nogometna liga, verjetno fantje bolj poznate. Pa nogomet in tako naprej, se pravi Ilirija. Moram pohvaliti fantje, no, res se trudi in res so kar precej pridni. Ne? To je navijalska steza, kako bi temu rekla. Pa zmagoslavje. Ne? To se tudi financira vse, se pravi, nogomet in to vse iz sponzorstva. Pač organiziramo, kakor se sami organiziramo in tako naprej. Ostale prireditve. V letošnjem letu smo organizirali že dva koncerta, se pravi, tretji še sledi. Prvi koncert, ki je tudi že kar v navadi, zdaj že peto leto, je bil organiziran se pravi, v dogodku pete obletnice samostojnosti Republike Kosova. 16. februarja 2013 in se je odvijal v hotelu Aqua Park v Šusternju v Kopru. Drugi koncert je bil sicer v, ja, sem že napisala, tudi v sodelovanju z Zavodom Krog, verjetno poznate z vaše strani, je bil humanitarni koncert 29. junija v Marezige, okay. Predvsem, se pravi, ta drugi koncert humanitarni, na meni je bil humanitarni, vendar se ne moremo najbolj pohvaliti, ker se je že začel čas dopustov in tudi udeležba ni bila po najboljših pričakovanjih, tako da ampak vaja dela mojstra bomo nadaljevali s tem. Tretji koncert, potem imamo novembra ob neodvisnosti Republike Albanije, ponavadi to je v novembru vsako leto. 28. je sicer prav dan svojem osvajanju, ampak pač koncert se organizira tam nekje, ne, dva dni prej ali kasneje. To je tudi že kar nekak bi rekla navada, tradicija, da je v februarju in v novembru vsako leto strani društva Ilirija organizirani koncerti. V nadaljevanju bomo videli tudi nekaj slik iz teh oziroma utrinkov. To so plakati, ki jih tudi sami delamo v društvu, pač se pravi prostovoljno, dobrovoljno, brez nikakršnih sredstev oziroma z minimalnimi sredstvi sponzorjev. Tukaj je za pohval tudi sam sin gospoda Ahmeta Hesetija, kar je pač računalničar in on predvsem skrbi za takšne in drugačne.
To so utrinki iz humanitarnega koncerta, predvsem mladine. To so punce, sicer udeležba je bila, glede na prostor, precejšna, ampak še ne dovolj. Ne. To je spet plakat za 16.2.2013, za Žusterno je bil v letošnjem letu, se pravi, že koncert potekal, precej udeležba je bila precejšna. In smo, to so nam otroci, učitelj, mislim, učitelj folklorne skupine in tako naprej, gospod Tomle. Aha. In naš gospod predsednik pleše svoje hčerke in ostalimi. Tako pa to zgleda, ne? Precej ljudi, precej organizirano. To sem rekla, da sem vzela kot primer dobre prakse, kar res tudi sama precej potujem in vidim, tako da moram pohvaliti samo organizacijo in vse od začetka do konca vedno poteka tako, kot je treba. Brez nikakršnih, ne vem, niti najmanjših incidentov oziroma nezadovoljstva. Nezadovoljstva mogoče se kdaj pa kdaj pokažejo zaradi pomankanja prostora, sicer pa je vse v najlepšem redu. To je bilo v San Simono, ne? Ja. Tako. Torta ob dnevu neodvisnosti Albanija zgleda tako. Otroci so jo najbolj veseli. To je izdelajo pač kuharji glede mesta oziroma hotela, kjerkoli se pač nahajamo. To je spet zastava, kosovska zastava, torta v peti obletnici, ki je pa tako zgledala, tudi precej lepa. In naša folklorna skupina društva, mladi fanti in punce so precej aktivni, tudi redno hodijo na vaje in predvsem pred dogodki, kakšnimi koncerti oziroma vabili strani, bodi si, ne vem, veleposlaništva kosovskega ali albanskega, povabijo pač društvo Ilirija kot goste, ne nastopajo v teh. To so spet otroci. No, tako zgleda ob 2-3 zjutraj, ko že vsi odhajajo domov, potem sosedejo pred odrom in zaključujejo dogodek. A slike tudi so vse objavljene, tako da nobena takšna skrivnost oziroma. Pozdrav deklaraciji, ne. Glede na vso našo organizacijo, se pravi, kot sem že prej omenila, organizirali smo se tako, kot smo lahko oziroma z pomožnosti s pomočjo sponzorja in tako naprej. 2. februarja, predvidevam, da ste že vsi seznanjeni s tem, je bila sprejeta deklaracija Republike Slovenije o položaju narodnih skupnosti pripadnikov narodov nekdanje Jugoslavije v Republiki Sloveniji. Sicer za pripadnike narodnih skupnosti imena so pa abecedi Albancev, Bošnjakov, Črnogorcev, Hrvatov, Makedoncev in Srbov. Deklaracija med drugim za naštete narodne skupnosti določa, da se razvija kultura narodov, da se neguje jezik in pisava, ohranja zgodovino, in kar se meni osebno in tudi uradnem odboru oziroma predsedstvo našega društva zdi najbolj pomembno je sodelovanje s pripadniki drugih narodnih skupnosti, kar tudi prispeva k multikulturnosti v Sloveniji in mislim, da je to predvsej pomembno zato, ker si lahko edino na ta način pomagamo, bodi si s predlogi, idejami, razno raznimi sodelovanji in tako naprej. Mi imamo en pregovor, kar rečejo pač Več nas je, bolj močni smo nekaj v tem smislu. V bistvu tudi zaradi same organizacije mislim, da je več glav, več vedno v tem smislu, to se mislim. S to deklaracija je bila sprejeta v Državnem zboru Republike Slovenije in tudi Slovenija oziroma Državni zbor parlament si bo prizadeval oziroma Slovenija za uveljavljanje pravnih okvirov, ki zagotavljajo materialno in drugo podporo delovanja društev oziroma narodnih skupnosti. Od tega naprej morda bi se lahko bolj potrudili, pa se poglabljali v same pravne okvire tega materialnega financiranja. Tako da ob tej priložnosti se prav in v znak zahvale Državnemu zboru Republike Slovenije je bil septembra 2012 tudi organiziran dogodek pozdrav deklaraciji. Mislim, da vas je bilo kar precej prisotnih oziroma vsaj vaša društva. Se prav ta dogodek je bil organiziran za vse, za člane vseh društev, kratico so izbrali ABČMČHMS, se prav Albanci, Bošnjaki, Črnogorci, Hrvatije, Makedonci in Srbi. Nekaj utrinkov tudi iz tega dogodka, kjer so bile vabljene pač, se pravi, vsa društva, vsaka je imela svoj nastop, tukaj je naslika s velik fotografov tudi. Ta je slika na koncu dogodka, se pravi, tukaj so vsi vsa društva, ne, vse narodnih skupnosti. Tukaj je albansko društvo Ilirija, kulturno društvo, tamle na sredini. In organizator,
in organizatorji ter... Ja, gospa zdrava mene in ta spri... Gospodje, ja, strani organizatorje, to bom pa še poudarila, pa gospa kosovska veleposlanica, ki je tudi precej bila udeležena skoraj da v vseh dogodkih, pa tudi sodelovanje z njo je bilo precej v redu. Folklorna skupina Ilirija in zahvala v imenu organizatorja, se pravi KUD Sevdah iz Ljubljane, pokrovitelj samega dogodka je bila mestna občina Ljubljana, se pravi zahvala albanske skupnosti v Sloveniji, zgore piše, da je to za kulturno društvo Ilirija. Druge aktivnosti društva. Zdaj, mogoče jaz prehitro govorim, če imate kakšno vprašanje o mes, kar izvolite, časa mislim, da imamo dovoljno replike, vprašanja, karkoli. Druge aktivnosti društva. Pred leti je bilo tudi z strani kulturnega društva Ilirija organizirana albanska šola, dobesedno albanska šola se imenovala, kjer so se pač otroci predvsem učili jezika, kulture, zgodovine in podobno. A ne? Te šole nažalost ni več zaradi, bi rekla, pomankanja časa in mogoče tudi pomankanja zanimanja za enkrat mladine. Mladina ima danes precej drugačne interese, kot smo jih mi imeli včasih. Organiziranje humanitarne pomoči v primeru smrti ali drugih naravnih nesreč, to sem napisala, ker je bil pred meseci en primer, ko je en gospod pač... Dvakrat. Dva primera, ko je pač nenadoma gospod umrl, pustil za sabo veliko družino in tej družini ni bilo denarja, niti za osnovne potrebe, pogreba in tako naprej. Tako da je društvo Ilirija priskočilo na pomoč, seveda s svojo organizacijo, sponzorstvom in tako naprej. Poleg tega imamo tudi udeležbo in občasno sodelovanje pri sprejemu diplomatov in drugih visokih državnih predstavnikov, se pravi predvsem predstavnikov, ki pridejo iz Kosova oziroma Albanije v Slovenijo, normalno pridejo zaradi drugih državniških zadev, ampak skoraj da vedno obiskujejo tudi kulturno društvo. Nekaj slik sem pač na hitro nabrala, to je minister za diasporo Republike Kosova, to je predsednica albanskega parlamenta, bila do pred 3 meseci, gospod Eset Ahmeti, predsednik društva in podpredsednik društva, gospod Baškin. To je pa bil obisk kulturnega društva Ilirija pri veleposlanici, kosovski veleposlanici v Ljubljani. Se pravi, sodelovanje je bilo kar precejšno. To je spet obisk Exponto, je bil nek drama, ja, kulturni dogodek, se pravi, vseh držav, mislim, da tudi bivše Jugoslavije in ostalih, skratka direktorca Kosovskega teatra. To je bil sestanek veleposlanice in konzula Kosovskega na Primorskem, pač njihova želja je bila... V Marezigi njihova želja je bila, da obišejo kulturno društvo Ilirija, da se seznanijo z njihovimi problemi, delovanjem, aktivnosti in tako naprej. Gospa Emina iz Zavoda Krog, to so bile priprave na humanitarni koncert, en tudi tak krajši dogodek, vendar je omembe vredne, zato ker mislim, da je tudi precej pripomogla. To je še, mislim, da zadnja slika, nastop folklorne skupine Ilirija v hotelu Union v Ljubljani ob 100. obletnici neodvisnosti Albanije, ki je bila organizirana s strani veleposlanika, albanskega veleposlanika, sicer za vse svetovne evropske diplomate, ki so v Ljubljani. Ob tej priložnosti smo bili tudi mi vabljeni kot kulturno društvo in z nastopi smo pač pokazali oziroma si jo fandje punce pokazali, kaj znajo. To bi bilo zaenkrat vse. Najdete nas na, se pravi, kulturno društvo Ilirija, www.ilirija.si, na Facebooku smo žal samo pod albanskim imenom zaenkrat, Šočata kulturore Ilirija, Smrekarjeva ulica 21, Izola, e-pošta in telefon samega predsednika. Tako, jaz se vam najlepše zahvaljujem za pozornost, jaz sem Ganja Medšala, moj telefon, e-mail, če kdorkoli, karkoli potrebuje tudi z moje strani, ste dobrodošli. To bi bilo zaenkrat vse. Če imate še kakšno vprašanje, izvolite. Mislim, vprašanje. Ja, jaz bi mogoče vprašala, no.
ker se bo moja predstavitev tudi na neki stvari navezala. No? Mogoče, na začetku ste omenila, ne, da niste se poglavljali preveč v financiranje, verjetno javne razpise, s tem misliš tako, podobne ja. stvari. Pa me zanima, če se boste v prihodnje, če se kaže potreba potem, da se, ali vam gre zaenkrat z nekimi donacijami, članarinami, predvidevam? Veste, kako je zdaj, kot posod po svetu, ne, sploh pa v Evropi, tudi v Sloveniji, se pozna kriza. Ne. Ja. Moram reči, da tudi pri naših sponzorjih, če dalje, mislim, ne bom rekla manj zanimanja, ampak težko shajajo. Mm. Pač, ne. Vsekakor se bomo pozanimali za razno razne morebitne razpise v tem namenu. Sej pravim, nismo se prej zato, kar je res iz osebnega stališča, lahko rečem, zaradi pomankanja časa se nismo poglabljali v te zadeve. Smo pa tudi že kot narod, mislim, da večina, no, bolj delovan in tist si navajen zaslužiti vsako stvar, a ne, nisi navajen, da ti nekdo nekaj da. Po tej deklaraciji pa mislim, ki sem jo danes še enkrat prebrala, da so kar možnosti in da se da izkoristiti pač virus z evropskih skladov, pa s kjerkoli. Se bomo potrudili tudi s pomočjo verjetno pine in tako naprej. Še kdo kaj? Se nisem tako stroga, ko zgledam. To je poklicna dezinformacija. Koliko članov imate? Tako je. Albanca v Sloveniji naj bi bilo 2% prebivalstva. Se pravi, če približno 2 milijona je Albanca naj bi bilo nekje v celi Sloveniji okrog 40 tisoč. Na Primorskem mislim, da okrog 4 tisoč, ne, če se ne motim. V našem društvu tako aktivnih članov in članic bi rekla, da je tam, zdaj glede na športne dogodke oziroma na športno sekcijo, folklor in tako naprej, bi rekla nekje med 50 in 100 tih prav. Ja, oni bolj aktivni. Ne? Zdaj, bolj tisti, ki prav sodelujejo. Sistemo ne? Vsi, ko oni nekaj rabimo, da so več. Ne? Če mi rabimo, smo manj. To se najbolj vidi, to sem namenoma tudi te slike pokazala, ne, najbolj se vidi. Pa imamo te festi, to sem hodila reči, ja. Ne, pol, so, 400-500, zato gremo na San Simon, ki je malo večji. Več prostora. Pol je zdrava večerja, do 500 so bili, ne. Tako, izvolite. Jaz sem predvsem kvaško društvo, jaz sem kapitan. Ja. Vi ste gore v Ljubljani, ne? Ja. Vi idete nove sestanke bivših narodov, kaj se dogajajo, imate tam su Srbi, vi, muslimani, bošnjaci. Zvez kulturnih društev, nekdajno, ekstremno. Hrvaška skupnost, vidite, da ovdje u deklaraciji ste omenili i Hrvati. Da. Mislim da mi nismo u toj skupnosti. Kako to piše, tamo mi smo samo posmatrači. Vaše društvo... U deklaraciji je za Hrvati kot narod, ne? Deklaracija je za vse narodne skupnosti, ne, ni za določena društva, ne? Za vse... Nego, mi kao skupnost, mi imamo zvezu Hrvaših društava. Da. Mi u tem paketu, kje su ostali narodi, mi smo samo posmatrači. Mi nemamo člana da je član, da smo člani tega paketa, ne, skupnega. Mm-hmm. Mi imamo samo jednoga mi ustanka, oni pa smo kraši. No, samo vsak enega predstavnika, ja. Vsak narod ima enega predstavnika. Mi smo čak iskali skupno priznanje manjšina, mi smo odvojeno iskali. Vi ste že prej, mi smo to odvojeno iskali, mi nismo u tome paketu za priznavanje manjšina. Samo kao posmatrače. Mm-hmm. A niti mi nismo mislili. Nikom nije italijanske. Mislim, mašine su italijanska, mađarska in tako naprej. Mi smo bolj skupnosti. Ide se skupnost, ide na priznavanje kaj Slovenija hoće. Ona hoće da su svi narodi u tem paketu jednom. Da. Mi nismo Hrvati, mi samo smo posmatrači. Mi smo čisto sami iskali priznavanje mašine. A svi ostali su narodi u jednom paketu.
A pa to poteka? Ste, imate že priznano, kot ste priznani že kot mašina? Kako? A neće oni nas priznati ni u paketu ni posebno, to je jasna stvar. To ćemo se mi še načakati. Ali, pa vas je toliko v Sloveniji, da bi... Ja. Nas je u Sloveniji 460 tisuća. Uh-huh. 460, na zadnjem popisu ih je bilo 2002. Bijemice, bilo je 430. Zdaj, kad bude spet novi, bit će nas možda 10. Tako će biti i Albanaca manje, tako će biti i Srbov manje. Samo Srbov tudi su dosti se, ne? Ja, Srba dosti, to je točno u centru. Koliko je Srbov? Ma, po teh zadnjih popisih, leta 2022, je bilo 60 tisoč. Zdaj je več, mislim, je verjetno, ker je veliko... Ima, zelo pomeši, kako se izjasni. Puno je više na maternjom jeziku se izjasni. Da. Ja, to je bil tudi en problem, popis, ne, pač to bila verjetno, ne vem, mislim, napaka, ne vem, računalniški škrat, kakorkoli, kar je bilo tudi, tudi mi nismo sigurni v naši, se pravi, številu Albancev v Sloveniji, ker do pred kratkim pa mislim, da tu pa tam še vedno je skoraj da vsak ta drugi Albanec ima kot državo izvora napisano Srbija, ne. Tako da te popisi so nekak približno, oziroma število prebivalstva je približno, ne, ni pa zdaj uradnih naj bi bilo takih, ki so res, ne vem, z državljanstvom tako naprej, ne bi bilo tam nekje od 7 do 10 tisoč Albancev, ne, ostali pa tako tako, ne. Ja, bi sad je Slovenija uvaja, ne vem, ako ste to sledili gore u Ljubljani, vi ste prikoriti gore u Zdravlju, da bi sad govorio, ako si idete prebivalište prijaviti, u onom obrazcu, neće vam više biti narodnost, do zdaj je bila narodnost. Prijedlo, ja. Ja, i zdaj oni su sada to jako lijepo mudro naredili, tako da nas iz tu izbaci i sad vi sad jesi upitno da su Slovenac. Ja. Jer nema u rubriki već ovaj... Ostaje. Ne ostaje već. To je niko sa tom mupa replicija. Dođete na... Sad da li će se usvojiti taj prijedlog, neće ga sada pošaniti. Predlagaju da dođe se po prebivalište prijaviti, nema već narodnosti. Pa sve to se mi zdi pametno, kar bi lahko se je kdo pritožil, da je to kakšna diskriminacija, pa kakorkoli. Jer nije pa... to pametno, pa, jer one ko to usvojimo, da nas nema. Pa to se da na kakšen drug način ne pita, ne? Ne, ne, da se ne nima, da možda se izjasnite. Jer on te briše tu, briše tu popisu, i ako te ne bude imalo spet ona rubrika u popisu, ti je bilo materni jezik pa imate narodnost i tako naprijed. A ako se to izbaci, više se vi nemate kje upisati da ste Albanka, da ste Srpinja, Srbi ili Hrvati, tako da... Veste kako je to, jaz mislim, da je vse dobrovoljno, ne, tudi ta organizacija pač društev, ne vem, albanskih, srpskih, hrvaških, kjerih kol, pač je to samo dobrovoljno zadeva oziroma pač tist, ki to želi, ne, kar meni osebno se zdi zelo pametno, da se vsi integriramo pač tam, kjer živimo, a ne, da se, da se prilagodimo okolju in nek način, neka pravila oziroma nek način življenja, tudi kulturo do določene mere je kar treba sprejeti, a ne, če živiš pač v neki drugi državi, ne v svoji rodni, ne. Ja, zdaj, to, se srinja se ja s vami, to smo mi prihvatili, vsi kad smo mitili, mi smo prihvatili ovdje gdje smo i to smo prihvatili. Onda nam ne rabi folklora, ne rabi nam albanska nošnja, ne rabi nam srca. Se pravim, to je pač naša vredna želja, ne? Se mi sastajemo. To je želja ljudi, ne. Pač to... to... Ne, jer mi smo ti, baš te udruge koje se mi sastajemo, mi smo ti koji moramo sposlovati ono koje smo sad uspomenuli, manjini. Bez nas nema priznanja. Nikoli nas ne boje, on rekao, je, sad ćemo i vas priznati. Kaj pa imate od tega, če ste priznani kot manjšina? Kakšne prednosti, ki jih zdaj nimate? O, da vidite, kaj imamo. A mi nemamo, ali ćemo imati. Koje imaju prednosti Italijani? Kakšne imaju prednosti Mađari, kaj priznaju da su manjšina? Zdaj lahko vemo, mogoče, zakaj se zvez kulturnih društv, konstitutivnih narodov, nekdaj ali Jugoslavije, v bistvu zauzema. Zauzema se za 4 stvari, ne? Da bi se... v medijih dobili nek prostor, naprimer neko oddajo v maternem jeziku, vsaka od teh skupin, da bi uvedel vsaj možnost izbirnega predmeta, materni jezik v šole, da bi lahko v osnovni šoli pa dijaki izbrali svoj materni jezik, izbirni jezik, ja,
potem da bi uredili vsaj do določene mere neko stalno financiranje društev. In še četrta stvar, to se pa akademiki borijo za današnje svoje raziskave, da bi raziskovali položaj teh manjšin in tako naprej. Ne? To so štiri glavne stvari, v bistvu, za kar se zveza zavzema. Zdaj, če je kakšna od teh vsaj malo uspe, bo že to uspeh. Imate tudi vi svojo zvezo, če prav razumem? Vzaška kulturna zveza tudi. Je ena od ustanoviteljic pač te zveze zvez. Ne? Se tudi vi potegujete za manjšino? Ja, vsi zastopajo iste, iste interese, vsaj na vzven. Zdaj, gospod pravi, zdaj nisem vedela za ta nek poseben položaj Hrvatov, vedela sem, da so se že pač vlagali to neko... Je, mi smo dali. Mi smo državni zbor, to smo vedela, ampak nisem vedela, da ste v malo drugačni vlogi. No? Da. Drugač, ravno jutri je okrogla miza na to temo, da bo v Cankarjevem domu. Da, bi mogoče prijeti gore na to okrogla. Bo pa tudi, bom pol povedala, ki na spletni strani od RTV se da spremljati v živo. Drugač, na spletni strani od RTV ja, se bo tudi dal spremljati v živo. To je bilo. Zvezda se pa zauzema za te stvari. Zdaj, ali vprašanje pa je, a zastopa res stališče vseh Hrvatov, srbosadov, srb srbo, a se lahko vsak srb tukaj reče, da pa zveza zastopa njegove interese, ne vem. Pač. Pazite, samo jedan nekak govori, on zastopa vse. Ja, ko idem v parlament, ja zastupam vse Hrvate. Jaz sem slišala črnogorsko društvo, ki je zelo proti temu, da bi imeli sploh kakšno posebno priznanje, status manjšine, karkoli, recimo. Rabi. Ja, naprimer, ne rabi, ne. Odmah jedan problem manje. Vse bomo šli vsi v Evropsko unijo, pa ne bo treba. Ok, jaz bi zaključila, ker je naslednja gostja oziroma... Nekaj so sami vprašanje še. Ker sem strokovna spremljevalka pri javnem skladu za manjšine, za folklorno dejavnosti manjšin. Pa me zanima, ker v tem času, odkar jaz pač to delam od leta 2007, nisem videla nobeno albansko društvo folklorno, da bi se udeležilo takega srečanja pri javnem skladu. Pa me zanima, kje še obstaja v Sloveniji, razen tukaj v Izoli pri nas, kje še obstaja albansko društvo? Albansko društvo je v Ljubljani, društvo Medžini. Prej, se pravi, kmalo po vojni je bilo to zelo aktivno društvo, predvsem je bilo albanskih intelektualcev, ki so danes mogoče v kosovskem parlamentu, nekateri od njih ali celo ministri in tako naprej, so se pač vrnili na Kosovo. Društvo ni tako zelo aktivno, kot je Ilirija. Oni so izdali celo svojo revijo, alternativo, imeli so kar precej, so bili aktivni pred leti. Društvo še vedno obstaja, je tudi predsednik, ki on se odeležuje teh pač sestankov in tako naprej. Potem je društvo v Celju, oni imajo tudi folklorno skupino, imajo tudi svoja praznovanja, koncert in tako naprej. Med temi društvi so tudi, kadar so pač te dogodki, ne, gledamo tako, da niso ob istem dnevu, ne, da se lahko obiščemo med sabo, da pridejo recimo Štajerci na Primorski in obratno. Potem je še eno društvo v Mariboru, pa še eno društvo je bolj akademsko nekak od Agrona. Ja, v Ljubljani je sicer bolj na novo ustanovljeno. Albansko-slovensko, ne? Albansko-slovensko, akademsko, nekaj v tem smislu, je pa tudi ni zelo, ni tako zelo aktivno. Ja, ona je vprašala bolj za folkloro, ne? Folkloro, ja. Je v celje, celje. Ti mogli reči, da je, druge pa ne, v celje pa je. Ker, ja, dobijajo ta društva, dobijajo povabila od javnega sklada, ker organizirajo pač tudi za manjšine, vse etnične skupnosti rečejo, pač srečanja na nivou celje Slovenije, po določenih regijah in to spremljam, ne, torej od Primorske, Gorenjska, Štajerska, Dolenjska. In društva so nekako v, bi rekla, obvezi, če želijo financiranje javnega sklada, da se tudi enkrat letno pokažejo na teh srečanjih. Tako da nisem pa nobenkrat pač imela prilike videti, ma verjetno od javnega sklada tukaj od jesenke mogoče ja, dobili ste mogoče. Bi morali, no. Vsaka pač območna izpostava ima obveznost, da razpošlje informacije in tako, no.
Če bi dobili vabilo zanesljivo, bi se ga udeležili na vsaj nekdo od nas. Ne, posebej pa če zdaj pogoji s tem, da ti dobiš nekaj sredstva, moraš normalno nekaj narediti. Ja, je pogoj, no, in tudi pri javnega sklada je pač to neko določeno financiranje, ni veliko, ampak je pač ja, ja. Za kostume, za nove koreografije, za, nove, za novo opremo, da se pač dobiti na letni ravni. So manjše sredstva glede na sredstva Evropske unije. To je javni sklad, kako se imenuje še enkrat javni sklad? Javni sklad za Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Aha. Ja, JSKD, ne? In on imajo tako izredna financiranja, tako da pravi majhna sredstva, zelo majhna, ampak vseeno, ne? Pač pomaga. Ne, mora biti aktiven, mislim, to priznamo, ja. Da bi malo te... Smo zaspali, no. Ja. Verjetno, ne. Sej, tudi očitno nam je šlo tako dobro do zdaj, da ni bilo potrebe tako zanesljive. Dobro, na nekaj ravnih je. No. To je več kot, na primer, mesna občina Koper, evo, če smo iskreni. Ja, ampak glede pozdrava deklaracije, jaz sem pa bila tudi v tem timu za organizacijo prireditve in tudi vabili smo ja, različne te skupine, platforme in to. Deklaracija je pač stvar na papirju, ki je treba realizirati konkretno, ampak niso še šli v to, da bi se konkretno vedeli, da, stvar, da bi se zagnala. Tako da zdaj je tako ostalo, tudi srpska skupnost je šla v isto kot Hrvaško, po mojih informacijah lani že, ali predlani, tako da tako, no. Ja, sam deklaracija bo uveljavljena oziroma realizirana je odvisno od tega, koliko se bomo mi zavzeli za to, ne? Ker tam nasplošno piše pač, da s to deklaracijo se postavljajo okviri za neke materialne oziroma ne vem, druge podporne dejavnosti strani pač Slovenije, ne? Mislim, ministrstva pa ne vem. Tako da to zdaj odvisno od nas. Oni pač so odprli vrata, ponujajo, mi pa moramo zdaj nekaj narediti na tem, da pač sredstva izkoristimo. Ne? Tako, hvala, hvala za pozornost. Pauzo. Zdaj bom čist nasplošno predstavila najprej organizacijo. Ne vem, če je kdo od vas mogoče že slišal za njo. Ni neka znana organizacija, ampak deluje pa že kar dolgo. In sicer 16 let smo dopolnili letos, od leta 97, ko je bila uradno registrirana. Njeno poslanstvo je ohranjanje in negovanje bošnjaške kulture, tradicije in jezika. Tako je eno splošno poslanstvo in večina društev ima tudi podobno poslanstvo za svoje kulture. V teh 16-17 letih je izvedla ogromno enih kulturnih in humanitarnih projektov. Zdaj, ti humanitarni so bili predvsem vezani na vojno oziroma povojno obdobje, ne, ko se je pa zbirala pomoč, kulturni pa seveda na to ohranjanje in negovanje bošnjaške kulture. Predvsem so v začetku v zvezi delovali prostovoljci in tudi zdaj so po društvih. Društva živijo od prostovoljcev. Prva oseba pa se je zaposlila leta 2008, o tem malo več kasnej. V zvezo je učlanjenih 7 društev, kot rečemo nekako s bošnjaškim predznakom. Zdaj nihče ne gleda pač v bistvu nekako so bošnjaška društva, ampak nismo pa versko društvo ali kakorkoli z vero povezano, tako da se nobenega po tej plati ne izključuje. To so društva v bistvu po kjer so v različnih krajih po Sloveniji, 3 so v Ljubljani, eno je v Velenju, eno na Jesenicah, eno v Kranju in eno celo v Kopru, društvo Behar, ne vem. Oni so se letos učlanili, jih pa ne poznam, tudi ne vem, kaj delujejo. In kot sem že povedala, je Bošnjaška zveza tudi bila ustanovni član Zveze zvez kulturnih društev narodov nekdanje Jugoslavije in tudi v pač tej zvezi zvez imamo enega predstavnika. Zdaj bom šla kar naprej. Ja, nekak glavne redne dejavnosti pa pri nas niso folklora ali pa glasbena sekcija ali pa literarna sekcija, ker je vloga zveze malo drugačna kot vloga društva. Dejansko zveza dela manj z ljudmi ali pa ima manj veze z ljudmi, ne, kot eno društvo takole, ki združuje člane in je direktno povezano z njimi, ampak je vloga zveze nekako bolj bi morala biti, da koordinira, pomaga društvom, jih informira, da nekako
proba ugotavljati, identificirati potrebe, želje in tako naprej in tudi mogoče na neki višji ravni zastopati interese društva. Zdaj, moram biti kritična, to zvezi ni najboljš uspevalo do zdaj, prav je, da smo do svojega dela tudi kritični, bom pa pojasnila, zakaj. Zveza je se pravi začela s prostovoljci in sčasoma so tudi ti prostovoljci po letih prostovoljskega delovanja, se je tudi ta začetni entuzijazem malo ugasnil. Včasih, če so bili to študenti, mladi ljudje, so pa se zaposlili, so ustvarjali družine in so se razkropili. Mogoče se ni dovolj delali na podmladku in je prišla vmes je ratala ena luknja, ko je zveza že zelo težko delovala, tudi najmanj je imela komaj 3 društva, ne? Tako da to pomeni, da je že bilo kar kritično. In so nekako pač predstavniki oziroma ljudje v zvezi videli rešitev v tem, da se profesionalizira. Da pač poskuša zaposliti kader, ki bo profesionalno delal in vodil to zvezo. To se je zgodilo prvič z ravno tem projektom prek Ministrstva za kulturo in Evropskega socialnega sklada leta 2008. Tega projekta zdaj ne bom predstavljala, ker jaz na njem nisem bila zaposlena, ampak je bil pač moj sodelavec. In on se je takrat prvi zaposlil in vsi so bili veseli, dobili so ne vem koliko, več 10 000 evrov, ne točno koliko, da je bilo dovolj za njegovo plačo pa vse projektne aktivnosti. In vsi so mislili, aha, zdaj tle je zaposlena oseba, ona bo vse delala, vodila zvezo, organizirala 100 dogodkov, ne. Ampak in prostovoljci so rekli, ja, no, pač da imate tle prostovoljno osebo, mislim, profesionalno osebo, ki je plačana za svoje delo. In na koncu se je izkazalo, da ta oseba je enostavno preveč okupirana z delom na projektu. To je 8-urna služba najmena, ne, pa doskrat še veliko več. In ne more nekako več teh dodatnih dejavnosti, enostavno ne zmore voditi pa izvajati. Ne. Ker poleg teh projektov, preko katerih so ljudje zaposleni, recimo Zveza redno že izdaja časopis Bošnjak, to je ta časopis, ki ima sicer že malo katastrofalno grafično podobo, ampak zaenkrat se še ni najdu prostovolec, ki bi jo pač malo spremenil, tudi tam sem prinesla, če bo koga zanimalo. In pa to je taka redna stvar, pa spletna stran bošnjak.si. In pa še oddaja na Radiu Študent pod Alpski Selam, ki je v etru vsakih 14 dni, vsako drugo soboto ob 11. Traja pol ure in v tej oddaji pač urednik in voditelj pač govori, odpira različne teme, kakšne goste povabi in tako. Tako da na koncu se je zgodilo to, da je pravzaprav večina te vloge ali pa nalog ali pa nekako so se Zveza več ne sledi tistemu poslanstvu, ker je okupirana preveč s projekti. Zdaj se probamo nekako to spet zavrniti na staro pot, ne? Ker enostavno, če ne bo upravljala svoje vloge, tudi bo, zna se zgoditi, da ugasne delovanje, ampak upamo, da se to ne bo zgodil. Bom pa zdaj predstavila malo bolj tele projekte, preko katerih smo dejansko, torej so se pridobila večja finančna sredstva za zaposlitev in prvi tak projekt, na katerem sem bila jaz zaposlena, se imenuje Kulturni odziv. Torej, ta projekt smo prijavili na javni razpis za izbor razvojnih projektov za dvig zaposljivosti ranljivih družbenih skupin na področju kulture, pač eno ogromno komplicirano ime. 85% sredstev pride iz Evropskega socialnega sklada, se pravi iz Evrope, 15% prispeva naša država. In torej prva oseba, ki je bila zaposlena, to je bil moj sodelavec Admir, je prijavil potem še ta drugi projekt in so zaposlili še mene. Potem so bile že 2 osebi zaposleni. V tem času, ko sem bila jaz zaposlena, sem se toliko usposobila za pač pridobivanje sredstev na razpisih, da sem uspela prijaviti tudi en večji projekt, ki vam ga bom kasneje pojavila in smo zaposlili še 3. osebo. Tako, jaz sem bila tega zelo vesela, ker je to šlo tako lepo naprej in se mi je zdel fajn. Nekako je s temi projekti pol smo spet pridobili eno malo na moči in tako, ampak potem se je pa spet ustavil. Ne? Zdaj so še vedno zaposlene 3 osebe na drugem projektu, ki vam ga bom tudi malo predstavila. V glavnem ne gre tako hitro naprej, da bi se zdaj širili pa bili zelo hitro veliko ljudi zaposlenih.
Ta projekt Kulturni odziv, njegov namen je bil, da usposobimo predvsem predstavnike kulturnih društev za pridobivanje novih finančnih virov oziroma za pridobivanje sredstev v okviru novih finančnih virov za kulturne dejavnosti ranljivih skupin. Zdaj, to je po domače povedano, želeli smo usposobiti čim več društev, da bi se znala uspešno in kompetentno pač prijavljati na razpise. Ranljive skupine, zakaj? To je definicija financerja. Oni pač, Ministrstvo za kulturo konkretno objavlja razpis, ki je namenjen ranljivim skupinam. Oni pa to štejejo invalide, Rome, Mađare, Italijane in pač nas, naše manjšinske skupnosti. Koliko je to smiselno, je drugo vprašanje, ampak to je tako, vzemi ali pusti. Ne? Pač imaš se možnost prijaviti, če želiš, in to je to. Seveda smo želeli zdaj s temi razpisi, društva vedno govorijo o tem, da ni sredstev, ne? To ste tudi vi izpostavili prej, da je težko, nekako ta sponzorska donacija, sredstva, to vse usiha počasi, tudi razpisi javni so se skrčali, budžeti so se skrčali. Zato smo pač nekako videli priložnost v tem, da se v prvi vrsti informirajo o tem, da obstajajo razpisi in drugo, da se usposobijo ali pa da se opogumijo, da se sploh prijavijo na te razpise. Zdaj društva v večini izkoriščajo razpise javnega kulturnega sklada, ne? Vsaj kolikor jaz poznam, zdaj vi tudi niti s tem niste seznanjeni tok, ne? To preko javnega kulturnega sklada se dobi res zelo malo sredstev, ampak lahko pa več projektov prijaviš, pa v bistvu delaš bolj kot ne prostovoljno, neke stroške pokriješ, ampak vse, boljš kot nič je. Ne? V okviru tega projekta smo izvedli več kot 40 delavnic, ki so bili namenjeni konkretno prav izpolnjevanju prijav na razpise, na konkretne razpise. Zdaj, če vam jih naštejem, kjeri so to bili, ne vem, če vam to kaj pomeni, eni so bili večji, eni manjši, en tak razpis je bil nagrada Erste sklada, pač, ki jo podeljuje banka Erste, to je avstrijska banka, če se ne motim, potem razpis ameriškega veleposlaništva, ki podpira pač različne dejavnosti nevladnih organizacij in se ga objavljajo dvakrat na leto. Pol en tak razpis je bil ciljni razpis sklada za nevladne organizacije za male projekte v okviru švicarskega prispevka, pa še razpisi programa Mladi v akciji. Pač to so razno razne možnosti, ki jih imajo naša društva tudi. Koliko so lahko uspešno, zdaj drugo vprašanje, ker da se prijaviš na vse ti razpise, moraš že imeti kar neki in izkušen in druge projekte, da lahko sfinanciraš te projekte, ker vsa sredstva se nakazujejo za nazaj, ti moš biti vnaprej neki sredstev, da sploh začneš izvajati projekt. Skratka, situacija ni tok. Jaz lahko idealno predstavim, kako je, ampak nažalost je delač od tega. No? Izdali smo pa v okviru tega projekta dvojezični priročnik smernice za pisanje dobrih projektov. To je ta priročnik v slovenskem na eni strani in v bosanskem na drugi strani. To je se mi zdi delač nekaj najboljšega, kar sem kdaj napisala, pač svojim sodelavcem. Je zelo konkreten, zelo smo probali res čim bolj enostavno razložiti, tako da se ga lahko kjerokoli društvo v bistvu posluži, pogleda, kako bi se mogoče lotil kakšnega razpisa, o čem je treba razmišljati, ko se prijavljaš na razpis, na kaj je treba biti pozoren in tako naprej. To lahko tudi tam si vzamete. To ste prinesli. Sem prinesla, tam lahko vzamete. Tako, to se mi zdi ena taka uporabna stvar. Nažalost, jaz osebno moram reči, da pa če sem res do vseh stvari dosti kritična, ne morem reči, da imajo naše skupnosti kaj veliko tega razpisa, da bi jaz zdaj rekla, o, zdaj so se pa Bošnjaki pa Srbi ful usposobili preko našega projekta, žal ni tako enostavno. Ne? Pač država to možnost ponudi, preko dobijo sredstva iz Evrope, zdaj neki se lahko naredi, njim je važno, da štimajo finance, a ne? Mi pa zdaj se tudi probamo potruditi, da naredimo čim več, kar lahko znotraj tega, kar je nam ponujeno. Bi pa sem še eno stvar omenila pri tem projektu. Šla sem na študijski obisk v Angliji, se pravi po domače povedano na službeno pot. V Angliji sem obiskala tri organizacije, tudi ki jih vodijo ljudje iz Bosne in Hercegovine, ki so pač med vojno prišli kot begunci v Anglijo. Te organizacije so v glavnem nudijo razne informacije, svetovanje in tako pač svojim
tudi ljudem iz Bosne in Hercegovine, tudi Srbom in tako naprej. V glavnem so nekako kar neke svetovalnice. No? In tam sem odkrila, da obstajajo dopolnilne šole bosanskega jezika. Obstajajo tudi dopolnilne šole srbskega, pa hrvaškega, pa tako naprej, pač kakor je kakšne skupnosti. In to je zelo pomembno, zato ker sem tukaj dobila projektno idejo, ki sem jo potem še isto leto prijavila na razpis švicarskega prispevka, v okviru katerega smo bili uspešni in smo tudi dobili sredstva, da smo potem eno dobro leto izvajali šolo bosanskega jezika in kulture v Ljubljani, Velenju in na Jesenicah in zaposlili eno osebo, učiteljico, za polni delovni čas, da je to pač delala kot službo. To je bilo pač za našo organizacijo nekaj zelo velikega, a ne? Ker je obstajala tudi velika želja, da bi se končno enkrat imeli otrokom ponudili možnost, da se učijo bosanskega jezika na nek sistematičen način. Zdaj do takrat so obstajali neki poskusi, pač neki prostovoljno, ampak se to ni šlo, ne? To se ni obdržalo, tudi vi ste rekli, da je pri vas to zamrlo, ni bilo verjetno spodbude, denarja, vseh, v tle je velike enih stvari, a ne? Ampak v tem mečkem kasnej, sem tako, hočem povedati, da se mi je znotraj tega se odprla možnost, da sem pač dobila eno drugo idejo in izkoristila in se nam je zelo obrestovalno. Naslednji projekt, se pravi naslednje leto, ko sem bila zaposlena, na projektu Sokultura. Ta projekt sva prijavila skupaj s sodelavcem, pač napisala prijavo in ga tudi skupaj nekako oblikovala idejo. Ta projekt je bil pa namenjen usposabljanju ranljivih skupin na področju komuniciranja za večjo prepoznavnost manjšinskih kultur v Sloveniji in večjo zaposljivost pripadnikov priseljenskih skupnosti kulturi. Zdaj, ta imena se vam zdijo verjetno malo tako neumna, ampak pač, ko imaš idejo, moraš nekje poskrbeti, da se tvoja ideja pa potrebe skupnosti pa organizacije srečajo z zahtevami financerja. Doskrat se zdi to malo bizarno, pa doskrat pol tisto idejo nekako premetavaš, pa vse živo probaš, ne, da se, ker pač nekako se moraš potruditi, da si uspešen. Ne moramo mi si lahko želimo, da bi imeli, ne vem, denar za šolo bosanskega jezika za otroke, ampak ni tazga razpisa, ki financira šolo bosanskega jezika. Mi moramo najti znotraj razpisov možnosti, kako oblikovati neko projektno idejo, ki bo vsebovala to šolo. Ne? Noben pa ne bo dal, nobena ministrstvo ali pa kdorkoli dal razpis, evo, prijavljajte šole jezikov za vaše otroke. Pač tega žal ni, ne? Znotraj tega projekta smo izvedli 5 sklopov usposabljanja. Eno je bilo oblikovanje in postavljanje spletnih strani, oblikovanje celostne grafične podobe, se pravi logotipa, vizitk, vseh materialov, ki pač jih izdamo v okviru organizacije, komuniciranje z mediji in javnostjo. Tukaj smo se učili, kako napisati, kako pripraviti tiskovno konferenco, kako napisati izjavo za medije, kakšno repliko dati, ali kako že je bilo. V glavnem, en kup enih takih stvari, ki nam koristijo pri komuniciranju z novinarji. Zdaj, tega se mogoče mi, tudi naša društva, ne zavedajo toliko, ampak smo v bistvu po en stran premalo medijsko aktivni, a ne? Po drugi strani pa tudi ne znamo, vsej ne vemo, če pride en novinar pa nas vpraša, zdaj, dejte izjavo o položaju manjšine, pa bi se je treba kar znajti, no? Moraš biti pripravljen pač v vsakem trenutku, če le imaš možnost, pa mi v medijih zelo malo prostora dobimo, ker dejansko to ni tema za, ne zanima ta tema večine, a ne? Tako da je fajn imeti tudi pač malo biti seznanjen z nekimi pravili, pa kako spremljati medije, pa kako spremljati, kateri novinarji se vsaj malo zanimajo za te teme in tako naprej. Potem predzadnji sklop javno nastopanje. Tukaj smo izvedli dejansko konkretne delavnice javnega nastopanja z Anjo Tomažin, to je televizijska voditeljca, verjetno vsi poznate, pač javna osebnost, ki se zdaj predvsem profesionalno ukvarja s poučevanjem javnega nastopanja, in pa delavnice stand-up komedije s Perico Jerkovičem, ki je bolj poznan v tem prostoru verjetno. Skratka, te dve, moram reči, ta dva sklopa usposabljanj so bila najbolj obiskana, ker sta tudi najbolj tako privlačna pa zanimiva, medtem ko hoteli pa ne, ne. In jaz sem lahko dostkrat razočarana, koliko je malo odziva. Pač ponujamo za ston
usposabljanje, kjer se lahko, predvsem je to verjetno za mlade zanimivo, a ne, ker smo bolj ali manj vsi povrst brezposelni ali pa iščemo službo, kako postaviti, oblikovati spletno stran. To je zdaj nekaj, kar je tržno zanimivo in tudi ta financer znotraj tega projekta sicer zahteva, da se s projekti poveča zaposljivost na področju kulture, ampak recimo to je bila ena takih stvari, ki pa je uporabna in če si kakor toliko uspešen, lahko mogoče celo tega živiš, pa je bilo zelo, zelo malo zanimanja. Potem oblikovanje celostne grafične podobe, ok, to, vsak zna malo računalnika, že reče, da zna oblikovati zadeve. Komuniciranje z mediji in javnostjo pa mogoče ni zanimivo toliko za naša društva, ker preprosto nimajo toliko potrebe, da bi se, ne vem, spostavljala v javnosti ali pa v medijih ali pa, ne vem, ne organizirajo take stvari, da katere pokličejo novinarje. Ne vem, a vi pokličete na vaše dogodke novinarje, recimo? Visijo dogodka, ne vem. Aha. Pa objavijo, a pridejo. Nam pa je bolj pomembno, da imamo te dogodke od spode, da pridejo recimo iz Kosova novinarji. Ne? Tudi oni ne pridejo, ti ne plačaš. Ja, seveda. Da moraš financirati in njih, da pridejo. Zanimljivo. Te pa se vidiš, da veš, recimo, ko smo imeli dogodke neobisnosti Kosova, so bili TV Koper. Zanimivo, ja. Mislimo, da je množični medij, veste kaj je to množični medij? Ja, žurnal, delo dnevnik. Ma, ja. Ja, en, dođe dva. Dođe ona iz dela. To je zmer tako. Dođe ampak, iz dela, dođe primorske i dođe ona iz Portorože. A to je že velik. To je že velik, da pridejo. Ja, a dođe zato, kaj me osebno poznajo. E, točno to. Treba jih je osebno poznati. Ja, točno tako. Zdaj bi vam sam pokazala to spletno stran, ki smo jo skozi usposabljanje za oblikovanje spletnih strani potem tudi postavili. A malo zdaj, kje sem to? Aha. To je ta spletna stran, a ne, tudi ta logo smo oblikovali na delavnicah. Zdaj, spletna stran je bila namenjena temu, oziroma je bila nekako cilj projekta, da jo postavimo in da se na njej zbirajo informacije, kakršnekoli o dejavnostih, dogodkih vseh naših skupnosti. A ne? Zdaj, z vseh naših, mislim, vse te ABČ, HMS. A ne? Zdaj, nekatera društva nam sama pošiljajo razno razna poročila o dogodkih, vabila in tako naprej. Ni pa še toliko nekako pač seveda ljudje ne poznajo, ni še nekako toliko prepoznavna, da bi želeli bi si veliko več teh vsebin. Tako da pol objavimo vse, kar vidimo v bistvu, pač objavimo tukaj. Zdaj moram priznati, da z Primorske ne zasledimo kaj veliko dogodkov, verjetno ne pride do nas, pa tudi, ja, ne vem koliko je, recimo, če imate spletno stran, če objavljate na spletno strani, je zmer dobrodošlo, pošljite po mailu tudi nam, recimo, ne, se bom pol tudi mail pokazala. Zakaj ne bi bilo objavljeno tudi pač na eni taki spletni strani? Moramo reči, da nekaj obiskanosti je, več kot smo pričakovali v bistvu, ampak še zmer si pač želimo, da bi se okrepila. Objavljamo pa res vse, kar je zanimivo za pač naše skupnosti, ali so to izobraževalni dogodki, ali zabavni, ali kakorkoli. Zdaj, edino mogoče bi jaz tle mejo postavila pri narodnjakih, no, če smo domač povedano. To je, če je to komercialen dogodek, pol nekak tle postavimo mejo, ne, pa če, se, pač, če je to nek koncert v tem smislu, če je pa to kulturni dogodek od folklora, ne vem, glasbeni nastop in to, to pa z veseljem objavimo vse. Sam, če pošljete, tudi slike. Zdaj, ja, če vas bo zanimalo, pač si lahko greste na to spletno stran, si malo pogledate, kaj smo do zdaj že objavili, zdaj tukaj malo težko se znajdem. V glavnem, to je ta spletna stran, ki je rezultat tega projekta. Zdaj pa, če grem nazaj na PowerPoint. Aha. Drug rezultat, poleg spletne strani, je bil pa video priročnik javnega nastopanja, ki smo ga posneli kar mi zaposleni. In sicer smo v tem video priročniku povzeli vse glavne nasvete, ki nam jih je dala Anja Tomažin za to, kako nastopati v javnosti, kako govoriti, kako se postaviti. Skratka, vse, kar nam je ona povedala, smo tudi mi pač posneli skozi nek prikaz. Zdaj, mogoče vam bom pol na koncu eno minutko lahko pokažem, drugače sem tudi tam prinesla na DVD-ju, se tudi lahko vzamete. Mesto je ta
DVD ali CD, se ne vem kaj je. V glavnem... Veliko ste napredili. Ja, veliko. Ker sem redko tukaj, pa sem izkoristila priložnost. To se mi zdi, recimo, te dve stvari se mi zdi ta najbolj uporabni, kar smo ustvarili tekom tega projekta. V glavnem, no, naslednji tak projekt, ki vam ga bom predstavila, je pa nosi naslov Korenine v Bosni, drevo v Sloveniji, in to je ta projekt Šola bosanskega jezika in kulture za otroke in mladostnike, za katerega sem idejo dobila v Angliji. Seveda je tudi pri nas tekom let obstajala želja, ampak se noben ni bilo časa, niste loto, kako bi zdaj organizirali to šolo jezika. Skratka, pojavil se je ta razpis, ne, švicarskega prispevka, se pravi, država Švica je nekaj denarja dala Sloveniji za projekte, ki pač bojo prispevali k socialni in ekonomski koheziji, to je bilo tako uradno rečeno. Znotraj tega projekta morate vedeti, da zdaj tle piše vse sorte, ne, spodbujanje pozitivnega vrednotenja manjšinskih kultur za večjo socialno vključenost mladih iz bošnjaške skupnosti. To je projektni jezik. To ni jezik, s katerim bi se mi predstavljali zdaj nekako v javnosti. Ne. To je tak projektni jezik, v katerega ti moraš prevesti svojo idejo, zato da zadovoljiš pač komisijo, ki ocenjuje tvojo prijavo. Zato da si uspešen. Tako, ni vsakdanji jezik, no, pa zveni vse tako malo, ne, nakladanje, ampak tako pač je. To zahtevajo, to ocenjujejo in ti se moraš maksimalno prilagoditi njihovim zahtevam, če želiš, da je tvoj projekt sprejet v financiranje. Se pravi, prej sem omenila, da je bil, zakaj je dala Švica nekaj denarja Sloveniji oziroma slovenskim nevladnim organizacijam, zato da bi pripomogla k ekonomski in socialni koheziji v tem delu Evrope, nekaj tazga. No in jaz sem razmišljala, kako bi zdaj to šolo bosanskega jezika in kulture, kako bi zdaj to napisala, da bo to, ali pa oblikovala to idejo in jo predstavila na papirju v prijavnici, da bo razvidno iz te ideje, da prispeva k ekonomski in socialni koheziji. A ne? Mi imamo željo organizirati šolo, na drugi strani moramo prispevati k ekonomski in socialni koheziji. Kako zdaj to dvoje povezati? In sem se nekako spomnila malo iz svoje stroke, malo tako iz opazovanja, da želimo s tem projektom pač spodbuditi prvo mlade, da se zavedajo svojih korenin, da spoštujejo svojo kulturo, materni jezik ali pa jezik svojih staršev, kakor pač kdo želi, in da to predvsem v prvi vrsti dojemajo kot bogatstvo, ne kot oviro, da je to njihova prednost. To ni ovira, če ti znaš albanski, bosanski, srbski jezik, ampak je to tvoja prednost in to ne smete biti zaradi tega sram. Na drugi strani smo pa želeli s tem projektom nekako doseči, da bi tudi večina prepoznavala večjezičnost in večkulturnost kot kapital. To je tako, a ne? Napisan je tako, nekako s projektom v to smer, nemogoče pa je trditi, da smo mi s tem enoletnim projektom dosegali, da zdaj nas večina prepoznava kot kapital, pa to znanje več jezikov kot prednost. Se pravi, šolo smo izvajali v Ljubljani, v Velenju in na Jesenicah. Izvedli smo več kot 400 ur pouka, v okviru projekta je bila zaposlena ena oseba. To je zelo pomembno za projekt. Lahko imaš honorarce, lahko imaš prostovoljce, ampak dejansko, če ti imaš tako velik projekt, moraš imeti zaposleno osebo. Drugače to gre vse v nekama, ne? Pač enostavno je tudi preveč denarja v igri in preveč enih zahtev in obveznosti financerja, da bi to zdaj s prostovoljci naredil. Nemogoče. Ja. Osebe je zaposlena samo za čas projekta? Tako, za čas trajanja projekta, ker drugače zveza sama po sebi denarja nima, ne? Ga ne dobiva. Dobi, kar kolikor se prijavi na te razpise, toliko denarja dobi. Ne? Ja. Tako kot vaše društvo, ne? Pač donacija, sponzorstvi, če so, ampak Bošnjaška kulturna zveza tudi donacij, pa sponzorstev, pa članarine nima, ker zdaj kaj, težko je reči enemu podjetniku, zdaj mi ne vem kaj, tle, izdajamo časopisa, boste kaj dali za časopis, včasih so, zdaj pa ni to več tako nekako, ni interesa, no. V okviru tega projekta, sem še toliko, no, smo izdali, se pravi, pripravili čist na strokovni ravni material, gradivo za šolo in sicer čitanko, pa vježbanko, ne, vadnico pa berilo, tako nekako v bosanščini, ampak je prilagojena otrokom v Sloveniji. Ko sem bila v Angliji, ne, sem videla, da imajo pač to dopolnilno šolo bosanskega jezika oziroma dopolnske škole, kakor oni rečejo,
In tam se je recimo ena učiteljica, ki uči v taki šoli otroke, zelo pritožvala, da je ministrstvo, ne vem kjero že v Bosni, izdalo pač material za te otroke v diaspori, ampak da je ta material neuporaben. Napisan je v bistvu z vidika otrok, ki so v Bosni, ki živijo v Bosni, ki so tam šola in tako naprej. Za otroke, ki so v tujih državah, pač je treba prilagoditi material tisti državi, kjer oni živijo. Če so neke zgodovinske teme, zakaj ne bi, recimo, kakšne teme, če se kaj o zgodovini učijo, zakaj ne bi izbrali teme, ki nekako povezujejo Slovenijo pa Bosno? Vse teh zgodovinskih tem je dost. Ali pa kulturne teme, ki povezujejo Slovenijo pa Bosno, da bojo otroci od tega kaj imeli tudi v rednem pouku. A ne? In potem smo pa druga dejavnost, poleg te šole, konkretno pouka bosanskega jezika, so bile pa še filmske delavnice, kjer so se otroci malo seznanili z videoprodukcijo, s tem, kako kamera, scenarij, snemanje in tako naprej, da so dobili še ene dodatne veščine. Lahko vam to povem čisto iz praktičnega vidika, ko sem pač sestavljala to prijavo pa oblikovala program, ki ga bomo prijavili, sem razmišljala, ne, zdaj, če prijavim samo šolo bosanskega jezika, torej potekalo bo to pa to kur pouka, to verjetno za financerja ne bo dovolj. Ne. Potem sem pa dala zraven še te delavnice multimedijske, ali ne vem, kako sem jih sploh naslovila, ker dejansko se je Bošnjaška kulturna zveza konkretno tekom let skozi projekte kupila neke te opreme in to je tisto, kar ima na voljo. In izkoristiti moramo tisto, kar znotraj organizacije že imamo. A ne? Zdaj ne bi mogla dati neke, ne vem, zraven še umetniške delavnice, ker konkretno zdaj ni nobene osebe tam, ki bi bila umetnik, pa da bi zdaj nudila še zraven. Pač pogledala sem znotraj organizacije, kaj imamo. Aha, imamo neki video preme, imamo osebo, ki obvlada te stvari, dajmo še to zraven. Ne? Pač treba je zmeri izkoristiti tiste vire, ki jih imaš. Zakaj ta projekt bil toliko pomemben? Poleg nekih končnih rezultatov evalvacije, ki vam jih bom pol povedala, zato, tako sem tudi jaz utemeljevala v prijavnici. Pač potrebno je okrepiti samo zavest pri otrokih, ki so pač izhajajo iz drugega okolja, ker jaz ne vem, a vi to opažate pri svojih otrokih, ampak veliko otrok je sram. Ne vem, če to bi vi rekla, da tudi velja za vaše otroke ali pa za otroke vaših znancev ali kakorkoli. Ali pa se sploh ne zavedajo mogoče tukaj tega, da imajo še eno kulturno identiteto. Ali pa ne vem, niso starših doma ne spodbujajo, ker starši so mogoče mnenja, ni treba znati albansko, srbsko, bosansko. Važno je, da zna slovensko, da bo v šoli uspešen. A ne? Tudi dosti staršev samih ni toliko veščih, niti v slovenščini, niti v srbščini, bosanščini ali pa kjerankoli jeziku, zato ker so mogoče mladi šli iz domovine, zgodaj niso se toliko šolali in govorijo neko mešanico jezikov in to otroke zelo moti. Jaz ne vem, kako je tle na Primorskem, ampak jaz v Ljubljani slišam vse živo, a ne na avtobusih. Res ene mešanice, ko otroci, mogoče je to malo tudi subkultura, pa ta pač nek mladostniški stil, a ne, ampak otroci se dejansko ne zavedajo, da so med jezikoma meje. Kje so te meje? Kaj so slovenske, kaj so bosanske besede? Kaj je pravilno, kaj ni pravilno? Nimajo tega in zato vpliva na njihovo uspešnost v šoli. To je čist res, to je dokazano, to ni zdaj tako nakladanje zaradi projekta. Vmes malo kaj bi to prehitro govorite, nečemo se spomniti. Aha, kar, izvolite. Dobro bi bilo, da nas malo bacite v... Aha, izvolite, se opravičujem. Ja, ima bi ja više od nazad, ali ćemo samo... Aha. Ste vi pročitali na Driniću prije? Kako? Čitanku na Driniću prije knjigu. Ne. Niste. Kako se prisjetite od bosanskom jeziku u toj knjigi koji niste to pročitali? Aha, knjige jaz nisam pisala, pisala sam je strokovnjak. Da, ja. Evo vidite, u toj knjigi to nema. To je zgodovinska knjiga, na Driniću prije. I sada... A ja to, ja. Ja, pazite, ovo što ste vi omenili, ja. Da Bosna ima dole svoje knjige, to je normalna stvar, i tako se otroci moraju i naučiti na vadu. Oni to moraju imati originalno i ovdje, da bi naučili materni jezik. Mhm. Jaz sem pregovorila, ja. To definitivno, ne možete se vi, kako ćete prilagoditi na Driniću prije Slovencu? Ne, ne. Ja, o učbeniku, da. Jaz sam mislila o učbeniku, učbenik je prilagojen u tem smislu, recimo tisto kar je ministarstvo za, pač u Bosni izdalo za diasporo,
je učbenik ni uporaben za otroke, ker je pisan kot, da ne vem, bi ga uporabljali otroci. Da, in tako mora biti. Učiteljica konkretno tam recimo je ugotovila, da pač ni uporaben. Zato, ker bi morali biti zraven prevodi, sploh za otroke, ki so v Angliji, a ne, slovenščina pa bosanščina so še podobni nekako. Ampak otroci, ki so v Angliji, pa si težko, če ne razumejo, ne morejo si z angleščino pomagati ali pa s podobnostmi besed. More biti določene mere, zato ker tudi oni ne obravnavajo vseh tem. Oni obravnavajo tukaj v naših šolah, recimo, konkretno pri tem pouku bosanskega jezika, nekatere teme iz zgodovine, nekatere teme iz geografije. Ne, naučijo se tako, ker enostavno ni časa. Ena ura pa pol pouka na teden, a v Bosni so otroci v šoli vsak dan. Ne? Pač, Hrvaška, more biti, Hrvaška ja. Zvezo. Mi imamo učitelja iz Hrvaške. Njega vem, plača ja. Hrvaška država. Ja. Nema na stroške nas. Bom ljudi. Povedala to. Ja, bom tudi to povedala. Knjige. Knjige pridu iz Hrvaške. Mm. I to je original. Ne možete mijenjati. Vi zgodovinu, povijest, istoriju, geografiju ne možete mijenjati. Ja, je ja. Tako je Hrvaška. Tukaj so določene teme, ki so pomembne. Gramatika, pa neki teh tem, mislim, neki recimo izberila razni pisatelji bosanski, pa tako neki odlomkov. Ne more pa biti v isti pouku, ker je za otroke v Bosni. Pač žal tako je, no. Bi morali pa napisati, ne vem, kakšen kurikul. Ja. Lahko bi to bil recimo tisti izbirni predmet, v katerem... Ja, točno to, ja. Oni bi trebali uvesti v šole izbirni predmet. Kaj su oni napravili? To je ovdje kaže... Se ne more dve zgodovine učiti, recimo, otroci živijo. Ne možemo na izbirni predmet. Se ne more učiti enake zgodovine kot otroci, ki se recimo živijo v Bosni ali na Vašku, ker enostavno zgodovino že isto skupno. Je ni časa za vse to otroci, yeah, yeah. Vašni šole, šolski sistem je že dovolj obremenjen, da bi pa zdaj otroke obremenjevali še s tako obsežno zgodovino, kot jo imajo recimo otroci na Hrvaškem ali v Bosni ali v Srbiji ali kjerkoli. Mislim, da jaz se popolnoma strinjam s tem, da je verjetno bolj skrčeno. Seveda, postavljeno, ali pa nekaj, yeah. Kar je bolj in blizu tudi z vidika slovenskega vidika, ker le morajo biti v tem šolskem sistemu uspešni. Oni ne bodo šli v Bosno v šolo, ne? Pa tudi ne bojo verjetno študija nadaljevali v Bosni. Pač, ja, dodatni pouk obogatitvena dejavnost. Da, za dodatni pouk je moral biti izbirni predmet. V šoli si mora imati određeno število otrok. Ne znam kako je gore u Ljubljani. Ja, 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 res je, ja. Sad to leto su navodno u Luciji su pisali, ja mislim nisam vedel, slučajno sam vedel za to, za taj dodatni pouk, odnosno izbirni predmet. Ali prije ti si mora imati 7 otrok u jednom razredu da bi, se, da bi oni dali učitelja. I nije bilo. Glede tega, ja. Naći, ne? Slovenija ima podpisane sporazume s Hrvaško, ja. Glede tega, izbirnega. In Makedonijo, za Srbijo ne vem, mogoče tudi, nisem sigurna, z Bosno pa ne. Bosna je tle problema. Ne? Bosanska država ne namenja denarja šolam jezika. To je problem. Bosna je tle pač posebna, ker je situacija kakršna je in je tudi računati na to, da bo Bosna kaj dala po moje... Nima smisla, ker verjetno ne bo, ne moramo mi čakati, da bo zdaj Bosna nekaj dala, ker je v takih katastrofalnem stanju. Zdaj, znotraj tega projekta so bili tudi sestanki poteka z ministrstvom za šolstvo. Kakšne so možnosti, da bi se uvedel bosanski jezik kot izbirni predmet in so rekli, lejte, pač, ne vem, Srbi nekaj financirajo, Hrvati in tako naprej, ne morete biti vi izjema, ne more vendar zdaj Slovenija nekaj, kar drugim ne da, pa vas popolnoma financirati, ostalih pa ne, ne. Kar je čist razumljiv argument in sprejemljiv. Ampak dejstvo je, da se drugače ne bo sistemsko. Morali smo potem izbrati en drug argument in za to uvedbo izbirnega predmeta in sicer, da so starši teh otrok tukaj zaposleni in plačujejo davke tej državi. Zato so pač upravičeni do financiranja in bi morali biti tako, da jim pač da, ministrstvo financira ta pouk vsaj v določeni meri. A ne? Zdaj, kako se bo to uredil, ne vem. Jaz sem ta projekt letos probala še na dva razpisa prijaviti. Ni šlo skozi, in sicer na razpis ameriške ambasade, da bi bil vsaj nek skrajšan program, pa na zdaj je bil en razpis EGP, pa norveški finančni mehanizem, tudi ena taka komplicirana zadeva, pa ni šlo skozi. Ne? Pač so druge stvari bolj pomembne kot to. Tako je. Zdaj ta učiteljica, ki je bila zaposlena redno v okviru tega projekta, nekaj prostovoljno hodi učiti, ampak to je tako,
dokdaj bo to šlo, ona je brezposelna, ima čas, ko bo, ne bo imela, ko bo imela službo, ne, ker jo išče, ne bo imela več časa. Zdaj, a bomo iskali drugo osebo, a jo bomo najdel, ki bo za nek simboličen ali pa nič honorarja delala, to je drugo vprašanje. Ne? Zdaj, ena možnost je, da bi mogoče starši kaj prispevali. Ne vem, če so pripravljeni, ampak moram reči, da tekom tega projekta kulturno, lahko vam sam preberem, ne bi vas zdaj preveč morila s tem, ampak samo preberem, ko sta sodelavca, ki sta bila pač dve osebi, sta bili zaposleni, ena za cel, se pravi učiteljica za polni delovni čas, pa vodja projekta za polovični delovni čas in sta naredila evalvacijo projekta. In kaj sta ugotovila? Se pravi, spraševala sta po tem, kako je ta projekt učinkoval na njih učitelje, od teh otrok, ki so obiskovali pouk bosanskega jezika, starše pa učence same. In so ugotovili, da jim znanje bosanskega jezika pomaga pri učnih urah angleškega jezika, zato ker so marsikaj, kar je v bosanski gramatiki, pa so navezali recimo na angleško, kar se je dal, sej ni veliko podobnosti. Potem pri urah nemškega jezika, ker zdaj v osnovnih šolah imajo več tih možnosti, ne, mi smo imeli samo angleščino. Potem razni ti, recimo, skloni, ne, pa to, kar obstaja in slovenščini in bosanščini, da se veliko usporednic povleči in če nekaj jim razložiš mogoče v bosanščini, hitreje zakapirajo, kot če samo slišijo na hitro v slovenščini. Potem učenci, starši in učitelji opažajo, da so otroci, ki so bili vključeni v ta projekt, pokazali napredek tudi pri učnih urah slovenščine. Otroci se po njihovih besedah lažje izražajo, popravile so se ocene izpisnih nalog, se pravi, da so veliko so delali tudi v prbosanskih urah teh vaj, da so pisali, opisovali, skratka teh, kjer se moraš izražati. In so pač otroci enostavno dobili pogum, da so tudi v slovenščini se lažje in recimo otroci imajo veliko teh vaj, ne? Jaz delam z romskimi otroki tudi, pa vem, koliko je problem. Ko jim rečeš eno sliko, pokažeš, oni morajo znati v slovenščini opisovati, pa gledajo sliko, pa ne znajo enega stavka povedati. A ne? Če bi pa to vadili v svoji materinščini, bi pa sigurno bilo tudi lažje v slovenščini. Potem opažajo, da so nasploh otroci pokazali interese za več drugih aktivnosti, na katerih prej se, v katere se prej niso vključevali. Dramski krožek, novinarski krožek, debatni krožek. To se je povezan s tem samozavestjo, a ne? Pa če pridobili so na neke potrditev in samozavest na urah bosanskega jezika in so to prenesli tudi lažje na pač druga področja znotraj šole. Potem opažajo učenci, da se lažje sporazumevajo sorodnike v Bosni, da so oni tisti, ki na družabnih omrežjih opozarjajo vrstnike o nepravilni rabi enega ali drugega jezika. Se pravi na Facebooku, ko se tipkajo, pač opozarjajo, kaj je narobe, kaj je prav. Potem opažajo, da jim znanje iz matične kulture, zgodovine, umetnosti in književnosti je pomagalo v šoli in tudi v vsakdanjem življenju. Znanje, ki so ga pridobili, imajo za korisno, ker so si s tem razširili svoja obzorja. Potem učenci opažajo, to se mi zdi meni osebno najbolj pomembno, da jih ni več sram, ker niso Slovenci oziroma ker njihove korenine niso slovenske. In to je to, približno, tako strnjeno. Nekako to so, ja. Aha. Ja, delno preko društev. Najprej se je začel pouk v društvu. Mi smo v prostorih društva Liljan, drugače, Bošnjaška kulturna zveza Slovenije. Društvo Liljan je eno zelo močno društvo, društvo bosansko-hercegovskega in slovenskega prijateljstva Liljan, ki ima veliko zelo angažiranih in močnih članov. In smo najprej začeli pri njih. Potem smo vzpostavili, pri nas je ta prednost, da imamo osnovno šolo Livada v Ljubljani. Ne vem, če ste slišali za to osnovno šolo, to je osnovna šola v Ljubljani, kjer je več kot 95% otrok ni Slovencev. Se pravi, šola popolnoma skoraj sestavljena iz otrok učencev, ki so prišli zdaj iz Srbije, Bosne, Črne Gore, Albanije v Slovenijo ali pa so se pač rodili tukaj albanskim in bosanskim srbskim staršem. Je zelo specifično. Ja. Se upravičujem, imela pod vprašanje, ki se navezuje za to. Ja. Odprej smo imeli recimo tiste javne nastopanja, oblikovanje spremljenih strani in ravno sem si zapisala, da jaz tudi imela vprašanje, kako najdete ljudi, recimo, kam pošljete vabila, kako jih povabite, recimo. To je bil ful velik problem, ne? Pa, res, ne, ja. Ne. Jaz sem bila vedno 90% časa, kar sem bila zaposlena na teh projektih, razočarana, kako malo je odziva.
Jaz sem, konkretno imam eno mailing listo, ki sem jo oblikovala s potoma, spreminjala, dodajala, odvzemala ljudi, ker so mi kdaj kršni, ker sem jih obvešala tudi kakšne grde maile nazaj, v smislu ne mi pošilja tega sranja. To tak mail sem že dobila, a ne? Ko sem jih obvestila o brezplačnih delavnicah. V glavnem, Facebook, mailing lista, ki je že obstala od ne vem kdaj, pa smo jo potem pač popravljali, dopolnjevali, ažurirali. V enem, ali sem prav iz imenika, dobila 80 naslovov društev, med katerimi je tudi vaše. Jaz ne vem, a imam prav naslova, ste vi kdaj dobili kakšne naše materiale ali ne? Pol verjetno nimam pravega naslova. Jaz sem za vaše društvo že slišala. Ne bi moglo biti... Ja, jaz sem prav iz imenika ali na internetu, no, pač dobila vaše kontakte oziroma vseh društev, ker ste se jih lahko spomnila. Utipkala sem Google srbska društva, pa kar mi je vrgel ven, bosanska društva, kar mi... Samo so tečaje za vse, se pravi, niso samo za člani oziroma pripravljali. Ne, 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 odprti za vse. Odprti za vse, ja. Kaj smo še... Tudi prav, te naslovi... preko društva, ne, vašega prvo in potem... Tudi nas... Ja, širilo se je, ampak še zmer ne dovolj. Tudi preko zavoda, na zavod za poslovanje smo se obrnili. Ker je prvenstveno namenjeno zaposljivim, ali pa težko, oziroma nezaposlenim in iskalcem zaposlitve. A ne? To je smisel, da se oni usposobijo pa, pač na trgu dela, da bojo uspešnejši in tako naprej. Oni so tudi neki poslali ljudi, letos so pa še tesnejše z letošnjim projektom, še neko tesnejše sodelovanje vzpostavili, tako da so letos pa še več ljudi poslali. Problem je ta edino, ker se naprimer ta vaša stvar v Ljubljani, ne? Seveda, ne morete... Ja. In je bilo še Velenje. Velenje in Ljubljana. Ja, in to so bile te tri lokacije, tam je šla učiteljica, ne? Ja. Vaš projekt pa se izvaja v Ljubljani in je nekako namenjen bolj, ker so pač seveda. Ogromno izobraževanje, je to ogromno ur, in je nekako bolj primerno za ljubljansko. Seveda, absolutno. Sej, zdaj, vem za ta projekt nazadnje, ko sem z admirjem, pač bivšim sodelavcem govorila, je rekel, da se bojo pozanimali na zavodu, če lahko povrnejo potne stroške nekaterim ljudem, ki se vozijo od daleč, recimo, ne? Tiste, ki jih je zavod napotil na naše usposabljanje, tako da mogoče so znotraj tega kakšne možnosti. Tisti, ki je na zavodu. Ja, tisti, ki je na zavodu, tako, ja. Če pa nekdo pač zaposlen, pa tako pa tako. Ja, sej, pa tudi v Ljubljani se mi zdi toliko teh stvari velik, preveč, a ne, nasičeno je in ljudje so enostavno tudi naveličani. Mislim, da je več ponudbe kot povpraševanje. Absolutno, ljudi, ja. Da je treba nekako privat ljudi oziroma izpodbuditi, ja, absolutno. Da sodeluje oziroma da sodeluje. Tako, jaz sem jaz opazila tudi, da ne vem, ja. Mogoče se motim, ampak vseh treh lokacijah, Ljubljani, Velenje in Jesenica, ste imeli sicer veliko ur, ampak ne vem, za moje pojme malo otrok glede na bošnjake, ne? Ja, ja, ja. To je pač tudi pri nas bil problem, zaradi tega, ja, smo zaprli šolo, kar enostavno ni bilo zanimljivo. Zdaj v Velenju je bilo največ, recimo, mislim, da je bilo čez 30 otrok, ne? Potem, na srečo smo pa sodelovali s to osnovno šolo, drugače bi res težko dobili otroke, ker po eni strani je skozi ta projekt tudi potekalo osveščanje staršev. Starši se mi zdi, da res ne spodbujajo otroke, ki je zelo, da bi se učili teh jezikov. Ja, njim to... grejo na oni način, da rečijo, aha, moj otrok zna govoriti. Ja. Dovolj govoriti, ne? Mm. Ja, ni dovolj govoriti. Jaz bi zmer rekla takim staršem... Ja. Da, recimo, mene je bilo sram, ko sem bila mehna. Jaz sem pač odraščala v 90-ih, ko je bila situacija taka, pa me je bilo sram, da me je kdo slišal, da moji starši govorijo bosansko ali srbsko. Danes me je pa sram, ker jaz vzamem v roke bosansko knjigo, na Drini Čuprija pa ne razumem 50% besed. Jih ne razumem, a ne? Jaz se lahko pogovarjam bosanski, ampak to ni znanje jezika, to je delač od tega, ne? In takim staršem bi res povedala, pokazala te rezultate, pa rekla, pač vaši otroci bojo napredovali, ker se jim razvijajo možgani s tem, čist preprosto povedano. A ne? In ta znanja in veščine lahko prenesejo tudi na druge tuje jezike, na druge, mislim, druge predmete in tako naprej. Najbolj pomembno je pa, da jih res, gledamo sam na angleščino, pa francoščino, pa zdaj bomo še na kitajščino tako gledali, kot a ne tu jezik, pa to najpomembnejši. Mislim, to je velik trg. Bivša juga je velik trg, a lahko dejmo pa gledati skozi oči denarja, ker to je edino, kar zanima, ne, ljudi, pač denar, ne, kapital. Ja, potem pa dejmo reči, tu juga je velik trg, pomembno je, da znamo tudi te jezike, vsaj naši otroci, noče. Ja,
že ne, še kakšni Slovenci. Smo pa imeli eno Slovenko na teh urah, ker je imela fanta v Sarajevu in se je želela naučiti bosansko. Tako da tudi to se zgodi. Zdaj pa res samo še na kratko, pač najbolj aktualen projekt, ta, ki se zdaj dogaja, Mesto kultur, ta je pa mogoče še najbolj inovativen od vseh do zdaj, ker v prijavah, a ne, za različne projekte, financeri dostkrat zahtevajo, da utemeliš inovativnost projekta in pa seveda trajnost. Trajnost je trajnostni vidik. Kakšni rezultati bojo ostali po koncu projekta? Ne? Financerja zanima, kaj bo ostalo za tem projektom, ko se financiranje izteče. Ne? No, zdaj ta se mi zdi najbolj tak, no, trden, kar se teh vidikov tiče. S tem projektom je pa tudi traja daljše obdobje, več kot eno leto. No. So se zaposlile 3 osebe, gre pa za usposabljanje pripadnikov ranljivih skupin na področju videoprodukcije, se pravi spet to, kar mi imamo, ne, za kar imamo možnosti, in kreativnega kulturnega turizma. Kaj je kreativni kulturni turizem? To je neki spet oh in sploh, ki prihaja iz večjih mest. To je neka alternativna oblika turizma, kjer v bistvu recimo namen tega projekta je, da bi odkril, kje osredotoča se na Ljubljano, kje v Ljubljani, na katere točke v Ljubljani so najbolj vplivali migranti. In to so lahko vsi od... Ljubljana se je pač od začetka 90-ih let kar dost spremenila. Do 90-ih let se je nekako spreminjala z vplivom pač migrantov iz držav bivše Jugoslavije. Po 90-ih letih so pa začeli dejansko v Ljubljano prihajati tudi pripadniki drugih narodov iz drugih kontinentov v končni fazi. A ne? V Ljubljani imamo tudi veliko Azijcev, Afričanov in tako naprej. In nekako zdaj bojo s tem projektom odkrivali, kje so, ne vem, kaj vse, razne stavbe, kipi ali pa kakšne točke, ki so bile pomembne za migrante. Ne vem točno, kako bo to zgledalo, to se je zdaj še začelo. Glavni rezultat tega projekta je pa Ljubljanska multikulturna pot. To bo v bistvu turistična tura, ki jo želijo pač skozi projekt tudi uvrstiti v redno turistično ponudbo mesta Ljubljana, se pravi, da bi jo tržali za, ne vem, tujce ali pa druge ljudi, ki niso iz Ljubljane, da bi jo dejansko bila to ena tura, ki bi jo prodajali in s tem omogočali pač ljudem, ki se bojo usposabljali v tem projektu, tudi neko možnost honorarnega zaslužka. Usposobili se jih bo za vodiče, v okviru projekta jim bojo tudi plačali, da upravljajo licenco za turističnega, lokalnega turističnega vodiča, nekaj tazga. Tako, to je tak projekt, ta zadnji. Zdaj, ne vem, koliko ste, mogoče bomo imeli zdaj odmora, ne? Ste že malo naveličani pa utrujeni od tega. Jaz sem tle pač, mislim, da bomo še kar dosti predebatirati neki besedna metala, ki se nekako dotikajo položaja naših društev, pričakovanja, želje, potrebe, ovire, ohranjanje kulturne identitete, integracija oziroma inkluzija. Kdo bi mogel, kdo je za to odgovoren, kako to izvesti, kaj točno početi, da bojo naša društva obstala, da bojo delovala, da se bojo razvijala, da bomo imeli podmladek, a ne? To je najbolj nekako se mi zdi pereče pri nekaterih društvih, da ni podmladka. In tako, ena, pač veliko je enih odprtih vprašanj, no? Ki jih lahko načnemo mogoče tudi tle, če boste prvoli. Ki izkoriščajo te absolutno. Ja, blisto neki ljudje siguren, ko so v začetku malo pomagali. Zdaj, tako je, ne smeš vprašati nekoga, recimo, to je protizakonito, da bi zdaj ti nekoga iz komisije dobil, ko bo ocenjal tvojo prijavo, pa da bi ti dal. Ja, to je korupcija. Ja, ne, take stvari so nesprejemljive. Ampak so bili pa ljudje, ki so sigurno imeli ali kakšno informacijo, ampak niso bili direktno povezani, no. Pač nekdo je bil kaj, ali pa imel kakšno izkušnjo ali neki. So prav društvo oziroma firme, podjetja, ki se... Tudi to, ja, sem takrat, če niso, ja. Zato moraš imeti denar. Ja, za firme. Denar, prav zato sledem, moraš imeti za to vodijo, skozi nad razpis. Točno to, ja. Kdaj, kakšen razpis za koga. Sicer obstaja tudi spletna stran, sem se zdaj spomnila, mislim, da je celo med narodno. Za vse vrste razpisov, tam odkljukaš pač. Ja, ja, CNVO smo take, ja, ja. V glavnem... Imamo li samo za gradbenicu, ne, javni razpis, tako, ne. Zdaj to podjetje, plačuje, ne vem, 360 evro leto in oni tiste razpisi, ki te zanimajo, te pošiljajo, ne. To je podjetništvo, ja. Tudi... Ja, sem kdo bo plačal 360
Jaz mislim, da ja, firme. To so pregledal, bi lahko rekel, to bi zanimalo, pa še to za kulturo, zakaj bi poslali za to. Ne, mora biti nekdo, ki zna, ali nekdo, ki ima kakšno informacijo, ali... Jaz mislim, da nekdo čisto z začetka, iz nule, ful težko začne, res. Cilj tega našega projekta je spostaviti kulturni inkubator, ne? Neko enoto, ki se bo dejansko ukvarjala ravno s tem. Svetovanjem, društvom, iskanjem razpisov, bomo pomagali pri prijavljanju, pri pisanju razpisov. To ste bi obljubili? Ja. Biti, ja. To je zelo dobrodošlo, res. Kako ja. Ja, no zdaj letos sem brezposelna, ja, imam druge stvari. Ja. Ja, zelo velike energije. Točno to. Vse zato sem pa rekla, pol bojo pa tudi, mislim, mora biti društvo res zelo homogeno, pa morajo se tudi vsi strinjati, da ne bo pol, ne vem, neki član rekla, oh, zdaj imate zaposlenega, on ima denar, kar ne ono se dela, ne bomo mi tle zdaj prostovoljno za ston dela. Ker res, ko se pa lotek teh razpisov, ne vem, nekaj izkušenj zdaj imam, ampak tudi, če jih bom delala 20 let, ne bom nikoli mogla reči, da jaz to znam razpise. Enostavno je vsak razpis toliko drugačen, toliko imajo neke zahteve, tudi čudne doskrat. Ti pa pol neki, pol probaš not na štrika, da bi pasalo. A povedi, vaša zveza, ne, ja. Kaj je predsednik profesionalno zaposlen? Ne, predsednik je častna je funkcija. Tajnik je Admir Baltič, on je pa zaposlen preko projektov. A ja, preko projektov. Zveza nima denarja za financiranje zaposlitev. Če se prijavi na razpis, ja. Je denar in se lahko zaposli oseba. No in pol Admir pri nas, ne, dela vse, a ne. In tudi ljudje, ki so v okviru projektov zaposleni, delajo vse. Prirediš delavnico, pa dočakaš ljudi, jih postrežeš, pospraviš, pometeš, pišeš poročilo. Koliko je tajnik ima? Plače. Odvisno, koliko napišeš v projekt, da jo imaš, pa koliko ti odobrijo. Ampak niso minimalne plače. Prek projektov lahko čest iskreno rečem, da ne vem, če bom jaz zdaj imela boljšo plačo v življenju, kot sem imela na projektu. So lahko, ne moreš dati 5000 evrov, a ne? Ja. To se mora razumeti, da zdaj ne moreš napihati. Ampak če ima oseba univerzitetno izobrazbo, ima lahko recimo, ne vem, od 1000 evrov pa še malo naprej. Ja. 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 Da bi mogli delati veliko projektov, pa časopis, kor sami napisati. Za eno obdobje, kolikor traja, kolikor traja projekt. Ja. Do zdaj nam je še vedno nekako ratal, da smo, ko se je končal, da je bilo že nekaj naprej. Lahko pa bi se zgodilo, da ni, a ne? Pač ni projektov, ni razpisov, pa nimaš kaj, a ne? Pa greš pa na zavod, pa čakaš, če bo spet skratka. To je vse krpanje. Ne, se izplača iskati projekte. Ja. Neko vzame v mene za savjetnika in... Si to bi... Prvaško društvo. Lepo. Da, mi nemamo tajnika, nema plače. Mi smo kao rdeči križ, Karitas... Ja, tako kot mi, ja. Se naš tajnik tudi ne bi imel plače, že ne bi imel razpisov v projekte. Još moram ono, kako se kituš, plačati svojega... Ja, za kompjuter. Ko misli delati, tako... Ja. Nekaj prispevate u društvu da dela kao tajnik. Ne, jaz sem v bistvu končala. To je to. Okay. Nekako. Morate iti. Vidite, bo si in Ljubljana. Aha. Okay, ja, jaz sem v bistvu načeloma končala. Zdaj, jaz bi se lahko bi še pa še govorila. Še ampak, še ja. Vprašanje, predlagam, da se pogovorimo še o pijači, pregriznemo, kaj. Tisti, ki mora iti. Ja, lahko nadaljujemo. Najboljš, ne?